Pozdravljeni, spoznajmo jih, beremo skupaj. Tokrat preberimo skupaj pesem Zorana Pevca, slovenskega pesnika iz Celja, literarnega znanstvenika in kritika ter urednika. Je tudi Lirikom Festov lavreat, dobitnik vseslovenske književne nagrade Verenica čaša nesmrtnosti leta 2013 za vrhunski 10-letni pesniški opus v 21. stoletju. Pesem je iz njegove zadnje pesniške zbirke Kako postati nihče, ki je bila nominirana za Veronikino nagrado, najboljšo slovensko pesniško zbirko preteklega leta. Pesnik iz province. Pesnik iz province je morda pjep iz sjela. Ima telo, glavo, trup in ude. Lahko je pameten o malem mestu, a to ga ne more ustaviti, da ne bi bil tak tudi o velikem, kar je pravzaprav podobno tepcu iz velikega mesta, ki je lahko tak tudi o malem. Ko v New Yorku zagleda fotografijo Franka O'Hare, se nekoliko zamisli in nadaljuje svojo pot do prvega muzeja, kjer ni ničesar takšnega, kot je v muzeju v njegovem kraju. Zato je pesnik iz province nekoliko prestrašen, saj s tem izgubi svoj orientir. Pesnik iz province rad reče, da je bilo včasih bolje, kot je zdaj, kar ne pomeni nič drugega kot to, da je pravzaprav vse okej že danes. Če se pesnik iz province zaljubi v pesnico iz province, nastane iz tega velika provincialna pesem, ki se na robovih počasi krha. Zato takoj prične vaditi za smrt, četudi srčno upa, da ga bo poimenovanje ulice po njem poneslo v nesmrtnost. Pesnik iz province hodi tudi v velikem mestu vedno po istih poteh, da ne bi zašel ali se izgubljen znašel na prepovedanem kraju. Ko vidi na steni grafit Veselo na belo, ga takoj fotografira in se odloči, da bo kot črno na belem ob prvi priliki napisal pesem o tem. Morda ji bo dal enak naslov kot Henri Michaud v knjigi Premikanja, odmikanja, kam spustiti glavo. In ko bo prišel iz velikega mesta domov, bo ugotovil, da je glava ostala tam, on pa hodi po brezpotjih svojega malega sveta. In res je, si bo mislil, tako majhna je moja glava, pa toliko besed je v njej.